Seveda. Hvala lepa. Ja. Dobar dan še enkrat vsi skupaj. Moje ime je Laris, če kdo pozdravlja, mi piše tukaj gor. Kolikor je rekel Milenko, rekel sem bil res dijak od leta 94 do 98 na tej šoli. Bil sem gostinski tehnik, bil sem tudi predsednik razreda, predstavnik dijakov. Tam, da sem terari pa akvarij urejal 4 leta, šolski radio sem imel 4 leta. Zdaj imam radio. Občasno. Ne, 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 to se morate boriti za to, ne, se moramo nazva, pa sem rekel, zdaj pa pole. Kukaj pole. Če vam je volje, da imate radio, me vzame, ona se morate za to boriti, ne, pa je to nazva, pa reč, ne, nekdo od vas, ki bom rolo rusko, kakšni so pogoji, pa povedam nazaj, kakšni so pogoji in se pa od tega predvita, sem čisto preprosto. Zakaj sem danes tukaj? V bistvu danes sem tukaj, da se vam mačka pogovarjam, ti ni moj namen, da vam jaz v 45 minut nekaj predavam v tri krasne, vas pa to nečno zanima, mene zanima to, da probamo se malo med sabo pogovarjati. Če mi znate povedati, kakšne so lahko povezave med gostinstvom in preživetjem v naravi, mene zanima, če znate to povezati skupaj. Ne, da biš kako izdavali, da je odzorovine, da smo nekaj zanimali. Bravo, je povezava prva, super. Kaj še? Ne, vam ne bo narodno, nič ne grize. Sam zanima me, kako vi razmišljate. A je povezava med preživetjem v naravi, v gostinstvom in turizmom, ali ni? Je, ne? Se pravi, ljudje, če nas ljudska zdaj iščejo ta zeleni turizem, a ne? Se pravi, vi, kaj ste vi, gostinci ali turisti? Turisti. No, bom bolj v tem odeji smeri govoril. Se pravi, kot turistični delavci, tako navejo in ob strani pridejo na ta način, ne? Ja. Pač, če si predstavljate šotr, dobite z... Kako pa streho pač? Ja, to je sigur, sam je imel prvi klipce na to, da če ima dobro, najmanj kako. Ste slišali to? To je ključen podatek. Te veje, ki so nekaj rebra, lahko rečemo, ne, na tem vašem šotoru, je treba prekriti. Ja. Ne, če ne bo naš špaga vmes. Prekrijemo jih s mlekovimi vejami, ki so obrnjena smrekli na vzdolj, a ne? Na ta način, da je da je v bistvu debelejši del veje, tukaj gor ta tanjši del pa dol obrnen, no, kako je. Zakaj? Zato, ker če pride karkoli kakšna voda gor, bo ta voda potekla stran od vas in ne na vas. Kaj potem damo? A to sem smrekel veje? Kaj še? Veje z listi lahko damo. Vom bomo se te stvari pokazali, pač da če ne boste sami poskusili, da saj vidite, poprobate, kako to gre. Vrv, kako zvrljo, če nimamo sabo? To, kaj ona rekla, jo sam narediš, ne? Spravo, s česa naredimo na prvi, to ve, ja že to pletu delujem. Pobolešli ste, tako, in si tabornica. Bravo, še kdo, skal tabornik, ena in edina, pohvalno. Se pravi, evo, da se z različnih materialov narediti, lahko iz smrekovih korenin, iz koprive, iz rubide, iz trav, suhih, svežih in tako naprej. Super. Kaj, če nimamo vira ognja? Zakaj je zdaj pomemben? Zato da bomo gori. Da bomo gori, kaj ognja se pravi, da bomo izmeri za gorenje. Zdaj, ki si, ja? Kaj še? Gorivo. Gorivo? In? Toploto. Hvala lepa. To so osnovno šolske zadeve, je tako? Osnovno pozornosti, kaj še? Sam malo pozornosti. Zdaj, gledaj, znovno ne bo odmakaš kazno, da ne bo še galarno. Prav, ena varianta je, da poteknete kresilo
pravda nošta, da, da živim na mestu, pa sam kresilo potekam, ali pa dejansko s kresilom, oziroma z nožem. No? Evo. Evo, veliko, veliko. Je že končana, ne? Vatice ni več, šla. In ste videli, zelo hitro se govori, kako pa lahko podaljšamo vatiko, eni in bo.